Če se navežem na to, kar sem prej dejal v zvezi z pogovorom z dr. Tuškom, očitno je dopaminska os pri nekaterih ljudeh, o katerih dopaminski os, o katerih govoriš, taka, da povzroča zasvojenost in neobratno. Ja, tako, pogledajte, ker pri zasvojenosti so pravzaprav, če govorimo na nekem kemičnem nivoju, je zadeva čisto enostavna. Ali tek, ali vem, druge oblike, ne, se vežejo na te receptore v možganih. Poglejte, ta, ne gre samo za dopaminski os, je tudi oksitocin, pa so pozitivni opijati in tako naprej. In ta hormon sreče, oksitocin, je tako nekaj tako euforičen, ne se veste, ko tečeš recimo pol ure, 45 minut prije, zelo fajn doma, ne? Ampak če tečeš 2 ure in več, seveda pa ta sreča postane že pravzaprav nervoza in potem začneš obremenovati sebe in druge. Tako da, tukaj je, kar je v knjigi opozorilo, ne, je na nek način tudi to, da bodimo pozorni na te, na telesne znake, telo nas zmere pravočasno opozori, tudi intuicija se nas opozori pravočasno, kdaj je dovolj. Če se vrnemo k pojmom, za katere sem malo prej rekel, da se nisem povsem natančno znal razlagati, kaj bi lahko pomenili, govoriš recimo o energiji ognjevitosti. Kaj je energija ognjevitosti? Tukaj seveda izhajam iz svojih preučevanja podzavesti, zlasti transfenomenov. To so arhetipske energije. Ne? Arhetipi so pa vizualne podobe z psihičnimi podatki. Vse posod okrog nas je zelo ogromno arhetipov. Ne? To so ti tekaški arhetipi, kaj se, ki nas spominjajo na nekaj, ne? Ki nas lahko stimulirajo. Vsak od nas bi naj v sebi združeval 3 energije, zelo tekač. Ne? To je igrivost, ognjevitost in seveda in nežnost. Ne? Če smo preveč nežni, seveda jaz mislim, da ne bomo biti zmagoviti. Če smo preveč ognjeviti, lahko drugega poškodujemo, stolka sami sebe. Če smo preveč igrivi, ne, pa lahko ta igrivost postane tudi otroška igrivost, razposajena. Ne, se pravi, vse 3 energije, ki jih imamo v sebi, v svojem telesu, v svoji psihi, je potrebno nekako smiselno preplesti. Se pravi, za nekakšno negovanje harmonije med harmonijo. Kaj je to pojem adrenalinski zlom? Adrenalinski zlom, ne, je seveda poznan pojav med športniki. Recimo imamo primere recimo med nogometaši, kjer izredno netrenirani športniki nenadno umrejo. Ne. Tole je seveda izraniki znali pojasno, pa čisto enostavno. Gre za to, da je naše srce naša izjemno pomembna mišica. In kot vemo, kar so tudi predhodnik povedati, je potrebno jo natrenirati, ne? Srce se veča in enim od mojih zdravnikov mi je takole razložil. Je rekel, Beno, gledaj, po 2 urah približno konstant teka v hitrosti, ki je že čez neko mejo, ne? Se začnejo v procesu dogajati kemični procesi, ki jih seveda več ne moremo vladati. In tudi srce, ne, postane sčasoma srčna mišica zelo trdna, ne? Se pravi, več ne prepušča, če sistem toka recimo postane trda in ko postane mišica trda, vemo, lahko tudi poče. Pravi, gre za en sklop ne samo adrenalina kot hormona, ampak tudi drugih hormonov, ki povzročijo pri veliki pretreniranosti, utrujenosti, psihosomatiki, to seveda nepričakovano poškodbo, ki se konča običajno lahko tudi za smrti na koncu. Ne? Se pravi, to je težava, ki prežina tekače na dolge in zelo dolge razdalje, čeprav razumem, maraton in motocikel. Ja, pri tekači se to lahko pojavi na dolge razdalje, pojavlja se pa tudi pri drugih športnikih, ki so pretrenirani. Ne? Se pravi, tukaj bi opozoril še enkrat na pomen, da se tekači vključujejo v organizirano vadbo ali se izberejo seveda izkušenega trenerja. To se pravi, človeka, ki pozna zelo dobro pripravo na tak napor, kot je maraton, kot maraton je napor in vemo, da na vsakem maratonu jih nekaj odpelje rešilec, ne? Zdaj, da to ne vzamemo kot neko, da res se pripravimo na to z neko zavzetostjo, strokovno pripravo in da delamo ne, to nekaj mesecev. Vse eno leto bi bilo potrebno se pripravljati na tako zadevo. Kdo je tebe uvajal ta svet tekam? Uvajala, mene je uvedel v svet organizirane teka, ne, druščina, ki se je najprej zbirala okrog ekipa Polet, takrat na začetku, ki je zdravljivo, potem seveda z doktorem Štofom, kjer smo se vključili v organizirano vadbo, takrat so bile upravljene na fakulteti še za šport, vsi testi, testi obremenitve,
potem je bil narejen komponijevi test in vsi testi, ki so potrebni. Ne? Nekako bi priporočil tistim, ki tečejo, da naredijo obremenilni test, da naredijo seveda tudi pregled srca, da vejo točno, kje je ta moment zakisanosti, se pravi tam, kjer dobijo muskelfiber. To so seveda izjemno pomembne stvari, ki jaz upam, da jih danes, ko je sredstvo vse manj, tudi trenerji in tekaške skupine izvajajo. Jaz sem imel to srečo in zavzetost, da sem to upravil takrat pred več kot 10 leti. Govoriš se o nečem, o prepletanju moškega in ženskega principa pri teku? Ja, to ni samo to, ne, ko v šali fante pravimo, največja motivacija je, če punca teče pod malo, ne, ali pa obratno, ne, ženske rečejo, aha, fajn je, če kakšen fajn mlad fant teče pred mano in potem ga spremljajo do konca, če bi prehiter teka. Ne, govorimo seveda o nečem, kar je v analitični jungovski psihologiji poznano kot femininiti in maskuliniti princip. Torej, v vsakem od nas se prepleta tako imenovana anima in animus. Ne? Tako moški mora imeti nek odnos do svojega ženskega principa, kako tudi ženska. Se pravi, če mi gremo na neko tekmo, moramo sprejeti pravzaprav to, da smo prijazni do svojega ega. Ne? Ne nas ne vodi samo nek princip moškega postavljanja napetih mišic, ampak vodimo tudi ne, malce bolj priznesljive. Ženska energija, gledajte, ženska energija je pravzaprav ciklična. Ne? To je ciklično. Ženska energija je pravzaprav lunarnost. Ženska energija je bolj pozorena. Ne? Moška energija je analitična, moška energija je hitrost, moška energija je vse kar, a ne? To so principi, ki so znani pač tudi v filozofiji in drugih vedah, ampak jih je pa fajn upoštevati tudi, ko se pripravljamo na točno take, bi rekel, zelo pomembne tekme, ko nas ta, bi rekel, zmagovitost težna k zmagi upreplavlja. Beno, ti si po eni strani v tek zelo vpet, rezultat tega je recimo ne samo ukvarjanje s športom, s tekom, ampak tudi ta knjiga, ki jo pravkar predstavljamo. Po drugi strani pa se mi zdi, da ima še nekaj drugih področij, kjer lahko vzpostavljaš distanco do tega početja. Eno je seveda poklicno znanstveno delo na področju psihologije, drugo, če se obrnemo na športno področje, pa tudi ples. Z njim se veliko in zavzeto ukvarjaš, če prav razumem. Tako, moram reči, da ples zdaj, kar sem seveda se poglavil to knjigo, opazujem iz tega vidika tudi gibalnega, podzavestnega. Ples seveda mi v zadnjem času predstavlja obliko gibanja, ki dopolnjuje tek in kolesarjenje. Ne? Rekel, en triatlon mali. Ples, moram reči, da še ni, kljub temu, da v Sloveniji rekreativni oziroma bi rekel, državni ples izjemno razvit, in ni še preučevan dovolj podrobno, kako vpliva na, bi rekel, kolektivno individualno psiho. Mislim, da je zelo godno. Znane so raziskave pri tango, recimo, da ker gre za urjenje tako, bi rekel, pozornosti, kognicije pri plesu, ne, prostorske orientacije, kot tudi ne, ukvarjanje z občutki, z čustvi, ne, v neko čustveno distanco, da to izjemno ugodno vpliva in je preventivno proti različni bolezni. Tako da ples kot neke vrste zmerno gibanja je izjemno učinkovit, čeprav smo v plesu lahko pa tudi, če tako rečem, pokurimo ogromno količino energije. To smo se tudi meril, recimo pri intenzivnem plesu, komot lahko pokuriš od 400 do 500 kilokalorij v recimo uri pa pol plesa, intenzivnega. To je nekako primerljivo z 10 km razdaljo, če sem poučil. Če plešeš recimo intenzivno kubansko salso, rock'n'roll, možno zelo popularen, tako da ameriški stil. Skratka, vsi ti plesi, ki zahtevajo to obnovitost, energičnost, ki zahtevajo koordinacijo, ki zahtevajo hitre gibe, to je seveda zahtevajo tudi ogromno korak. Skratka, gibanje, ki požene srce v dir. Srce, ne, s tem, da pri plesu je pa tudi na delu ta distanca. Pri plesu se zmere blizu in daleč. Ne. Ko postavljaš ta svoj distancu, da plesavka je izjemno pomembno, tako da nekateri pravijo, jaz ne bom plesal, ker ne upajo pravzaprav spostaviti prave distance do nasprotnega stola. In
drugi to znako, tako da ples pomaga tudi na tem področju, bi rekel, mehčanja negativnega ega. Hvala Beno, to so bila vprašanja, ki sem jih želel zastaviti Beno Arnečiču, avtorju knjige Tek in Beh, ki smo jo kratko predstavili in namignili, kakšna je njena vsebina. 280 strani obsega zelo raznolikega, zelo razgibanega branja z področja psihologije, vsakodnevne popularne kulture in še marci česa drugega, seveda v zadju ali pa v sredju vsega tega pa je Tek. Hvala Beno, če ima pa še kdo takšno vprašanje, pa prosim k besedi, sicer pa mislim, da so knjige tudi na prodaj, tako da se lahko... Knjige so na prodaj, seveda tukaj pozdravo moja dva založnika, vidim, da je samo legenda, ne, Nehove in Teka in njegova žena sta prisotna, hvala, da ste prišla. Knjigo je izdala založba Bukla in naredila tudi dragoceno promocijo. In seveda knjigo pa seveda lahko danes tukaj pa moja draga Barbara z seveda ustrezno majico lahko tukaj kupite. Tako da zdaj pa krem na dan vprašanje, če ima kdo kakšno vprašanje, to bi še poudaril, knjiga ni tako zelo, je eklektična majica, ne, ampak je vsega not, ne. Literarna, pesem smo prej prebrali, samo ne vem, če sedi tukaj prej, ampak so pesem se celo me zgodilo, da sem pravil na maratonu, mislim, da še to se ni zgodilo. Tako da, noter imate razne tako literarne dotipe.